Živjo, sem Ula, stara 25 let in do zdaj nisem vedela, da raka materničnega vratu povzroča okužba s humanim virusom papiloma, na kratko HPV. Da brez virusa HPV ni raka materničnega vratu. Da je okužba s HPV najbolj razširjena okužba, ki se prenaša s spolnimi stiki. Da HPV povzroča tudi nekatere druge vrste rakov, pa tudi genitalne bradavice. Da se s HPV vsaj enkrat v življenju okuži več kot polovica vseh spolno aktivnih žensk. Vem pa še nekaj. Z odložitvijo prvega spolnega odnosa v obdobje večje zrelosti, s čim manjšim številom spolnih partnerjev in z uporabo kondoma lahko zmanjšamo verjetnost za okužbo. Poleg tega pa je v zadnjem času na voljo tudi cepljenje proti HPV. To lahko prepreči okužbo z najpogostejšimi tipi tega virusa in s tem tudi pojav bolezni. Vendar, tudi dekleta in ženske, ki smo se ali pa se še bomo cepile, ne smemo pozabiti, da moramo še naprej redno hoditi na ginekološke preglede.